pozdravljeni v današnjem navdihu, danes sem z vami Anja. Nekaj ljudi mi zadnje čase tožilo, da imajo težave s prebavo, da ni v redu vse s črevesjem. Bom rekla, kar velika večina strank, ki me zadnje čase kličejo, zato sem se odločila, da vam predstavim nekaj preprostih tehnik, ki jih lahko seveda upravljate sami doma, kadar imate težavo s prebavo. Bodi si, da ste zaprti, bodi si, da morate kar naprej tekati na stranišče. V obeh primerih bodo te tehnike, sprostilne tehnike, prišle prav. Prva taka tehnika, ki je zelo enostavna in verjamem, da vam ne bo delala težav, videli pa boste, da so učinki resnično hitri in da so močni učinki. Prejšnjič sem vam predstavljala moč naših dlani, upam, da ste kaj delali z njimi, da ste sami tudi ugotavljali, kako močne, energijsko močne so vaše dlani, tako da v tem duhu bomo nekaj oddaj namenili delu z našimi rokami, seveda bomo delali tudi z barvami in pa z vso svetlobno podporo, ki bo v nekem trenutku na voljo. Zelo močna podpora je z mano, no in prva tehnika je enostavna. Namreč, kaj potrebujete so vaši pavci. Tehnika je enostavna, preprosta in tudi hitra. Če imate torej težave s prebavo, masirajte pavce obeh rok, kazalce se opravičujem, obeh rok. Začnite spodaj, a ne, in potem nežno masirajte. Mogoče boste kaj tudi čutili, ne, v nakazalcu kakšne zastoje, tam malo bolj pritisnite, vse do konice. A ne? Potem pojdite počasi navzdol in to nekajkrat naredite. Dovolj bo tam 30-45 sekund, da to počnete. A ne? Če vas kaj zaboli, da čute bolečino, je tam, a ne, vam tale prst govori, da so nekje v vašem črevesju zastoji. Tam mogoče pritisnete malo močneje, krožno masirate, dokler ne čutite, da se ta predel sprosti, da ni več bolečine ali pritiska v delu tega prsta. Potem rahlo stresete in enako naredite z drugim kazalcem, s kazalcem na drugi roki. Se pravi, začnemo spodaj, masiramo krožno, počasi se dvigamo do konice. Čutite, če so kje bolečine, če je kje bolj natrdo, neprijetni občutki, tam si vzemite več časa. Gremo navzdol. Takole. In sprostimo roke. To delajte lahko vsak dan, dokler imate težave s prebavo oziroma večkrat na dan in videli boste, da se bo vaše črevesje začelo sproščati. Potem lahko nadaljujete. Jaz bom predstavila vse vaje kot en cikl, ki ga lahko opravite v celoti, lahko pa posamezno vajo delate individualno. Se pravi, zmasirali smo si kazalce, zapremo oči in se poglobite v svoje črevesje. Kot da z notranjimi očmi opazujete svoje črevesje in začutite črevesju, katera čustva so notri, kaj je tisto, česar se oklepate, česar ne morete spustiti. Tisti, ki ste perfekcionisti po naravi, imate verjetno večkrat tudi prebavne težave. Čutite, če imate potrebo potem, da kontrolirate druge. Čutite, če je v vas mogoče prepričanje, da bi bilo vaše življenje lepše, če bi se nekdo v vaši bližini, ali je to vaš partner, ali so to vaši domači, ali so to vaši prijatelji, sodelavci, spremenil. Ne? Če imate to prepričanje v sebi, začutite, če je čas, da ga sprostite. Ko čutite vsa ta težka čustva, vsa ta prepričanja v celoti, začutite, kako se spušča
z najvišje točke nad glavo sončna svetloba in počasi pronica v vaše črevesje. Vzemite si čas, prijetno vam bo. Dovolite, da prudnica, sončna svetloba po črevesju od zgore navzdol po vseh ljubah in čutite, kako raztaplja vso težo, vse tisto, kar zadržujete v sebi, čisto fizični občutki do najbolj tistih težkih čustev, prepričanj. Čutite, kako se črevesje čisti, sprošča. Ko začutite, da je sončna svetloba presvetlila črevesje, sprostila, prečistila, oči so še vedno zaprte, stisnite obe dlani, kot da stisnete v pesti. Čutite, kak je občutek, ko se nečesa oklepate. Lahko jih močno stisnete in čutite, kak je občutek oklepanja. In ta občutek oklepanja, a ne to stiskanje, ponavadi čutite v črevesju. Sila je podobna. Dihajte globoko, sproščeno, dovolite, da sončna svetloba teče tudi v vaše dlani, po vaših rokah, v dlani in čutite, kako lahko dlani razprete. Začutite, če je čas, da spustite, česar se oklepate. In ko začutite, da je čas za to, razprete dlani in predate vse, česar se oklepate, sončni svetlo. Začutite, kak je zdaj občutek v dlanih, v rokah in hkrati v črevesju, ko ste spustili vse, česar ste se oklepali. In začutite hkrati, kako vaše dlani objemajo svetlobo, kako se odprejo za sprejemanje novega. In še ena tehnika, zadnja tehnika, lahko, kot sem že omenila, delate v nizih, lahko vsako posebej, če nimate doma časa. Če so še težave s prebavo, takšne in drugačne, si dajte, lahko zdaj odprete oči, da boste videli, kaj vam bom pokazala. Položite si dlan na brado, poiščite vdolbinico s sredincem na bradi in nežno masirajte. Preostali prsti so takole in nežno s sredincem masirajte krožno 45 sekund tu vdolbinico. Potem odmaknete roko za nekaj sekund. Položite drugo dlan, drug sredinec in nežno masirate še v obratno smer od prejšnje. Ponovite to dvakrat, trikrat. Stresite dlani. Se v mislih zahvalite svetlobi za podporo. Zahvalite se tudi svojemu telesu, dlanem. In to je to. Danes lahko pokličete 090-7785, da vam prečistimo blokade v črevesju, da vam prečistimo druge blokade, vse tiste miselne vzorce, vse tisto, kar vas je oviralo pri tem, da bi se polno odprli za sprejemanje novega, da bi lahko odložili staro. Na 3900 astro z velikimi črkami in prebava lahko pošljete SMS za enake težave ali za karkoli drugega. Tako, to je za danes vse. Lep dan. Želim se, vidimo prihodnje.